Добрый день, мой гунт, поздравляю, пятый эпизод, играем ДНС 164. И ну, тот эпизод, сам се odločil, да мы начали мало с более ресным строем делать. Зато сам се odločил, да мы тут хищу толе заседал. Так да, я бом здесь само престаю, все эти машины, ако са толе, в другу собу. Так да, se vrnem, ko bo to opravljeno. Evo ga. Ok, zdaj pa... bad box je tole spoda. In se iz nekega razloga... Ja, ok. Je že vse jasno. Ok. Ok, zdaj se polni, samo pač ne pretrava se, da vse te mašine še enkrat napolniti. Polepo, polepo, polno. Zdaj pa bomo mi šli narediti... Kaj bi šli narediti? Verjetno bo med epizodama... si tam dol zgradil neko hišo, kjer bom lahko snemal na enem koncu. Ampak zaenkrat rabim malo več placa, zato sem se skup tja prestajal. Čeprav tista betla še manjša, kot je ta teratek, sploh nima veze. Zdaj pa... prva stvar, ki se bom naredil... Zdaj, jaz hočem narediti kori. Da pa... Aha. Ok, sploh ne porabim diamond drilla. Ok, jaz mislila, Greg Tech, daste si svoj recept netar. Če ne bi štekal, bi tudi lepo bo. Ok, te pa gremo en drug mod. Ker smisla bomo šli lahko take postopke do ene stvarce, ampak očitno jaz sploh ne rabimo. Pač se nima veze. Teda gremo zdaj vzeti to. Materials and you. You pa nehi štekati, prosim. Tak. Zdajmo materials and you. Gremo pogledati recepte. Blank pattern, stencil table, part crafter, pattern chest, pa tool station. To je to, kar zaenkrat rabim. Pa nič več. Ok. Da gremo zdaj. Evo jih šest, zdaj pa, če se sprav spomnim, rabim en crafting table, potete mo, da dobim tool station, evo ga, in sem dobil takoj, ko sem skraftil prvi izmed tetih, sem dobil materials and you, drugo izdajo. Potem rabim stencil table, part builder, pa chest, oziroma pattern chest. Zdaj, kako se tudi sledijo? Najprej je stencil table, tudi bomo sedjela stencile. Pol je tool station, oziroma najprej je še part builder, samo part builder rabi tudi tega pattern chesta zravno. Pol ta tretja pa tudi tool station. Zdaj da vam povem, zakaj se to uporablja. Namreč to se lahko uporabi za vrsto različnih orodij in orožji. Zdaj pa bi jaz najprej rad pregledal, kak zgleda obleka iz
Wooda. Oziroma oklep iz wooda. Wooden. To. Ker sem čul prej, da izgleda smešno, zdaj me prav zanima, kako smešno izgleda. Okej, ni, ne vem, kako fejst smešno, ampak tudi ne vem, kako lepo pa ni. Ampak očitno je, obleka je obleka, ja. Okej, samo to ni zdaj smisel tega, pač ja. Zdaj bomo pa vzeli v roke cobblestone. In šli do stencil tabla. Pa dali noter stencil, okej, malo premalo patternov imamo. Ti si ful podoben tetama, la. Si iz istega moda. Dali to noter. Tako. Rabim glih tri. Oziroma vseh bom rabil še več, samo. Dam tudi tega noter. Pa najdem pravi, pattern. Oziroma pattern. Ne tough tool rod, ampak navaden tool rod. Tool rod. Pickaxe head. Pa tool binding. Zdaj pa. Gremo v, ne, tetega. Damo noter, tole, ko vidite, imamo pattern chest, lahko zmečemo noter vse te patterne. Zdaj, tudi pattern chest, tudi isti, se nam pač pokaže tole zravno. In zdaj bomo najprej vzeli tool rod, pa dali noter en stick. In to hoče v bistvu pretvoriti stick v wooden tool rod, ker pač rabimo tool rod, ne stick za to orodje, ki ga bomo naredili. Ker pač seveda mora biti vse iz istega moda. Pol pa damo cobblestone kot material noter. In damo pickaxe head. In dobimo stone pickaxe head. Za tool binding bomo dali pa temu les. Ne gre les kot les. Ja, gre. Wooden binding. Zdaj pa, da vam še nekaj pokažem. Če bi jaz hotel pa malo drugačen binding, rečemo iz cobblestona, bi dal pa cobblestone noter. Samo bi dal pa, vidite, nekaj šarče zraven. To pa zato, ker cobblestone je, najboljše vam krat pokažem direktno, kako to mislim. Ne, ta knjiga mi trenutno zdaj na več. Hasno mi bo reš, mi bo bolj pomagal ta. Vidite, to pač kaže, kako se naredi, kako orodje. Vidite, da jih je še kar dost. Okej. Wood. Wood, zdaj pač, to je material. In pa piše material, shard pa rod. Material je pač ena, ima, zapomnite si, da ima vrednost 1, shard ima pa vrednost 0,5. Pač rod vam pač pokaže, kako izgleda rod. Tole vam tudi pokaže. Tole pač pri woodu je pač pike, tudi, no. Shard je pač kao stick. Tole pri stonu je pa stone shard. Iron shard itd. itd. Zdaj, zakaj vam to govorim? Ker, ko gremo pa to noter, pa damo tudi, tudi tega pa tudi tega noter, vidite, material cost. Ste se zapomnili, ko sem rekel, da ima stick vrednost 0,5? Tudi tega lahko naredim, ker ima vrednost 0,5, rabim 0,5. Če dam pa dodal spod, vrednost je 1, rabim, tudi je pa 0,5. Še eno zravn. Ne gre. Mora imeti tudi vrednost tudi 1 in to je pač pol tak les. In lahko naredim. Če dam pa zgor, pač porabi tiste 0,5 za binding. Ostale 0,5 pač vrne v obliki stika.
Ampak jaz zdaj že manj kar rabim. Zato grem naprej v tool station. Zdaj, tole še pa smo, gremo na tega. Tole izberemo ob strani pickaxe. Zdaj nam pa to piše, the pickaxe is a precise mining tool, it is effective on stone and ores. Pač da je efektivn na kamnu po orah. Pol na tole bolj zanimivo, required parts. Tole pač nam za kjerokoli orožje, ko hočemo narediti, piše, kaj rabimo za njega. Zdaj rabimo najprej pickaxe head, zgor, tool binding, pa handle, oziroma rod. In dobimo pickaxe, stone bound. Kaj pomeni stone bound? Da mencija ta malo delce to zdrži. Zdaj lahko ga tudi poimenujemo. Kaj bom... Prvi kramp, rečemo. In zdaj sem bo tudi tako imenoval. Deluje enako, ko pa stone. Tudi. Enako, ko pa stone pickaxe. Samo pač, to sem vam zdaj pokazal, kako tudi deluje. Zdaj, ko ga dam to noter, bi se meni zdi, da mi je mogel, ja, durability pokazati. Mining speed, bonus, pa mining level iron, kar pomeni, da ne več iron ore lahko kople. Modifiers remaining, to bom pa pol razložil, kaj so to modifiers. Zdaj bomo pa vzeli še en material. In to bo papir. Zdaj bom pa dal 4 papirje, skupaj pa dobil paper stack. Ker papir ima vrednost 0,5, paper stack ima pa vrednost 1. In zdaj bomo šli to sem, naredili tool rod. Tool binding, pa pickaxe head. In to je to. Zdaj pa, da vam razložim, kako deluje pri tem modu določanje, kaj durability ima en predmet. To pa je enostavno tako, da ko gremo pogledat na material, rečemo kar za papir, ker je najlažje zračunati, ker so ful male številke to. Pri papirju, evo ga, paper. Durability ima 30. Ampak durability se šteje je za pickaxe head oziroma kjerkoli head. Handle modifier je pa 0,03. Oziroma 0,3, se obračam, ne vem, kje sem zdaj stano nulo dobo. To, tudi handle modifier, se pa pridobi z rodo. Ker handle oziroma rod, to je isto. Teda, zdaj se pomnite, durability je zgornji del, handle modifier je držalo. In enostavno samo pomnožite durability z handle modifierjo. Zdaj, na primer, da bi imeli dva različna materiala. In pa če rečemo, če bi imeli gremo kar tako, da imate ta zgornji del pickaxe iz irona, pač pickaxe head imate iz irona, rod imate pa iz stona. Samo vzamete 0,5 od stone roda, pa 250 od irona in dobite 125. Ker pač pomnožite 0,5 krat 250, dobite 125 blokov lahko razbijete. Tako. Kar se pa tiče paperja, je pa 30 krat 0,3 dobimo pol cirka 9. Se drugače tole piše, full tool durability je pa tej, čista oba dva isti material. Zdaj, če bi dali paper, pa rečemo enega, ko malo visoka, evo tega, blue slime rod, pa paper, pickaxe head bi dobili pa 60 durability. Če zdaj približno zastopite, kaj vam hočem povedati. In zdaj imamo pickaxe, zdaj pa piše nekaj writable. Tudi to drugače nima nič veze z imenom, ali pa karkoli. Samo napišemo. Papirnata igračka.
Nije, niti hotel preimenovati, zato ker sem dal č noter. Pač ti se nima veze. Zdaj pa, kaj pomeni writable, da ima 6 modifiers remaining. To je volko, sem te dal pojem. Medtem ko tudi ima 3. Ok. Zakaj so pa modifieri? Modifieri so pa neki dodatki. Vidite, modifiers so pa dodatki, ko izboljšajo naše orodja. Gremo kar do modifierjev. Evo, prvi je diamond. Pač, vsi si lahko sami preberete, tam ter ogromno modifierjev je. Teda, celo Nether Star ima. Pač je modifier. Zdaj bom jaz samo en sam tek pokazal, kako to deluje. Na bom pa ne enkrat posvečal se tam dvem pikaksem, ker sem ni vredno. Zdaj bom en lapis, en redstone, pa bo to kar to. In ko dam na tool station pickaxe, dam redstone, dobi redstone tu spoda, tole da pa haste, kar pomeni, da z pomočjo redstona koplje bolj hiter. Ker poglejte, normalno ima mining speed 2, zdaj ima pa 2,07. Zdaj, če bi dal še zraven redstona, bi imel več. Bi imel 2,16, 2,24. Itd., itd. Zdaj, če dam lapis lazuli zraven, dobi pa luck. To pač, luck ti pa da, da pač v določenih primerih on vrže več kot pa ena. Ampak to samo deluje pri coalu, diamantah, redstone pa takih. Enako kot fortune. Teda, to je to. Gremo pogledat, če kak fajn modifier. Ball of moss. To bi lahko naredil. Tudi je full dober modifier. Kje je zdaj ball of moss? Evo ga. Ball of moss pa to dobiš s auto repair. Se tisto orodje samo po pač obnavlja. Okej, kaj to tam v sredini? Ne vem, kaj tam v sredini. Mogoče gold nugget bi rekel? Ampak kako ni, kaj drug nugget. Teda to je to. Kaj je to? Condensed soil, kaj mi pomaga to? Does extra damage to undead. Nice. Teda ja. Pač modifier loadata pa gre te kaj, ker ima remaining. Ko bi dal, recimo to gre 6 modifierjev, ne bi šel več gre zravno. Lahko pa modifierje dodajate. Modifierji se pa dodajajo z, ali da date gre en gold block pa diamond. Sem lahko pokažem, sem pač ne bom naredil. Tak. Ne tebe, ampak tebe. Vzamem gold block pa diamond in vidite, imam, če dam tak, imam 4 modifiers remaining. Evo, 5 modifiers remaining. Tako da, to je to, kar imam mislim temu za pokazati. Zdaj pa med epizodama bom pa jaz, poleg tega, da se bom prestavil tja, bom še nekaj zgradil. In to je, oziroma pač bom naredil vse potrebno, zato da bomo zgradili smelterje. Jaz bom samo v bistvu peko te brikse, ko jih dobimo v bistvu, če zmešamo skup sand, gravel pa clay, dobimo grunt, če pa tudi spečemo, dobimo pa seared bricks. In jaz rabim kar 20 teh bricksov, pa porabim en smeltery controller.
Ostale recepte so pa očitno v temu noter. E ne, tu dobimo pa še eno knjigo pol. Ok, trebate si dve reči rabim. Teda to je to. Upam, da ste uživali. Upam, da je bo kaj zanimivega. Zdaj na žalost sem zajebil z premikanje tistega tja, ker vidim tako pol pospravil sebek. Tako da ja. To je to. Še enkrat upam, da ste uživali. Pustite kak like, komentirajte pa se vidimo v naslednji epizodi. Nasvidenje.